Ne bojte se, glejte, oznanjam vam veliko veselje, ki bo za vse ljudstvo. Danes se vam je v Davidovem mestu rodil odrešenik, ki je Kristus Gospod. Tako se je glasilo angelovo oznanilo pastirjem, ki so prenočevali na betlehemskih poljanah, in tudi mi smo se nocoj zbrali, da podoživimo to angelovo oznanilo. Naši pevci so nas že na začetku maše, potem pa tudi sedaj s čudovitim petjem uvedli v praznovanje. Orgelske melodije so ustvarjale vzdušje ponotranjosti. Naši jasličarji pa so se ponovno pokazali svoje znanje, sposobnosti in energijo. In vse to je potrebno, da se v nas lahko prebudi to veliko veselje. Vendar pa je spomin Jezusovega rojstva nekaj posebnega, enkraten dogodek v zgodovini človeštva, ki v svojem bistvu ni vezan na koledarski datum ali na kulturno tradicijo. Spomin na ta dogodek nas vzpodbuja, da se osredotočimo na vsebino praznika, na teološko sporočilo evangelija. In če bi hoteli to vsebino božične noči skrčiti na en sam stavek, potem bi lahko rekli: Bog se je srečal s človekom, nebo se je spustilo na zemljo, luč je posvetila v temo. Verjetno nam je od vseh teh naštetih izrazov najbolj blizu luč in tema. Toda, ko rečemo tema ali ko govorimo o luči, s tem še ni jasno, kaj mislimo. Strinjali se bomo, da ne gre za fizikalen pojav, za nekaj, kar najdemo v naravi in je podvrženo naravnim zakonitostim. Gre za dve metafori, ki spadata v območje duha. V luči lahko prepoznamo simbol realnosti, jasnosti, iskrenosti, končno življenja. Tema pa simbolizira relativnost, dvojnost in prevaro in končno smrt. In ko govorimo o temi, mislimo predvsem na temne plati v človeku, na temačne sence njegovega duha, ki jih vsi nosimo v sebi. Po drugi strani pa luč predstavlja vse tisto, kar izhaja iz Boga. Zato luč lahko imenujemo tudi ljubezen, še bolj pa se ji približamo ali, če rečemo, da imamo v mislih spoznanje. Luč nam pomaga spoznavati Boga, njegovo delovanje, a hkrati nam omogoča vpogled v prevare človekovega duha. V 1. Janezovem pismu tako beremo: Bog je luč in v njem ni nobene teme. Danes praznujemo učlovečenje Boga. Ko prižigamo luč, je to znamenje, da je z Jezusom na svet prišla Božja luč. Ko oznanjamo spravo in ohranjamo mir, sledimo sporočilu angelov, ki slavijo Boga in ljudem oznanjajo mir. Ko praznujemo praznik družine, imamo pred očmi sveto družino, ki je kljub človeka nevrednim razmeram držala skupaj. Bog je prišel na svet. Pregnal bo temo naših strahov in obupanosti. Sprejel je našo usodo, z nami bo delil žalost in veselje, stisko in ugodje, zdravje in bolezen. Od sedaj naprej deli našo usodo, utrujenost, sovraštvo, strah pred smrtjo. Bog, ki je neskončen, je prevzel človeško omejenost. Zato nas ob božiču ne sme očarati romantično razpoloženje. Ne smemo dopustiti, da nas zaslepijo lučke,
in omami obloženami za dobrot. Ampak se moramo osredotočiti na to, da okrepimo naše zaupanje v Boga. Kajti vere si ne moremo predstavljati brez upanja. Če bi Kristusa zavrnili, potem bi na svetu ostali brez upanja in brez Boga. Spoznati Boga pomeni prijeti upanje. Drugače rečeno, to upanje nam bo okrepil tisti, ki je bil danes predstavljen z imenom Jezus, kar pomeni Gospod pomaga. Zato potrebujemo luč, ki naj osvetljuje pot našega življenja, še posebej v tem času, ko nas obdaja tančica teme. Naj nas Božič spominja, da je Jezus naša luč, ki razsvetljuje našo temo. Naj bo on pot, ki nas vodi v polnost naše človeškosti.